Dobar dan, to je NN Studio. Kako se bo razpletla drama s pravosodno ministrico Dominiko Švarc-Pipan, ki je sprožila najresnejšo koalicijsko krizo doslej? Javno obračunavanje s socialnimi demokrati, ki so se ji odrekli, odlašanje premijera Roberta Goloba in merjenje mišic. Kdo bo koga in kaj vse bo še naplavilo na dan, zdaj, ko je ministrica več kot očitno na izhodnih vratih iz vlade in ko so rokavice snete? Kdaj bo odstopila? Ministrica za pravosodje Dominika Švarc-Pipan je naša današnja gostja. Dobar dan. Dobar dan tudi vam. Najprej tole. Sinoči ste rekli v oddaji 24 ur zvečer, tako smo vas razumeli, da boste odstopili, ko oziroma če bo to od vas zahteval predsednik vlade Robert Golob. Se je to do tega trenutka že zgodilo? Z njim ste praktično ves čas v stiku? Ne, to se še ni zgodilo in nisva ves čas v stiku. Jaz imam seveda tudi druge delovne obveznosti, tako kot on. Sva pa že od prvih srečanj na to temo dogovorjena, da ga sproti obveščam, dopolnjujem prvo poročilo, ki sem ga zadevi dala. Tako da, če razkrijemo kaj ključno novega, ga o tem obvestim. Nisva se pa zdaj v teh dneh še pogovarjala o odstopu ali razrešitvi. Ja, on je bil vmes tudi v Bruslju. Ampak vprašanje, kdaj boste torej odstopili? Kot rečeno, jaz sem že sama povedala, da sama odstopila ne bom. Vsaj tudi, ne, če to... k temu pozove predsednik vlade? Ne, to je drugo, če me pozove, ampak na lastno iniciativo ne bom. Vsaj dokler se celotna situacija ne razčisti do te mere, da bodo res ključna dejstva in okoliščine pojasnjena in znana. To seveda ne pomeni, da bi vztrajala do konca kriminalistične preiskave ali procesa, ki zna trajati več let, seveda ne. Ampak želim zagotoviti, da v trenutku, če bo potrebno, da se bo zagotovo nemoteno nadaljevalo delo organov pregona in da bodo razjasnjene tudi vse ostale nepravilnosti, ki se kažejo, ki niso kazniva dejanja, ker to ne bodo obravnavali organi pregona. V tej smeri morda lahko povem, da smo začeli izvajati oziroma sem dala navodila že za kar veliko število ukrepov. Trenutno je v teku, naprimer, poleg notranje revizije, ki naj bi bila po oceni revizor, ker je pripravljena naslednji teden, tudi priprava javnega naročila za zunanjo revizijo. V ponedeljek nameravamo vložiti tudi predlog za revizijo Urada za nadzor proračuna. Skratka, želimo vključiti vse ustrezne državne institucije, ki preverjajo tudi druge nepravilnosti, ne samo kaznivih dejanj. In še nekateri takšni ukrepi za zavarovanje dokazov izvajamo in tako naprej. Ampak, glejte, v koliko dneh zdaj vi pričakujete, da se bo to zgodilo, ta pogovor spremenjen, ko vam bo pač povedal, ali je čas, da greste, ali bo pač predlagal vašo razrešitev ali kakorkoli. A govorimo zdaj tukaj o dneh, ali tednih, ali mesecih, časovni okvir imate? Kot rečeno, to ni moja odločitev. Jaz se ta trenutek s tem vprašanjem v resnici zelo resno ne ukvarjam, ker sem absolutno fokusirana tudi pri svojem delu ob ostalih delovnih obveznosti na to razčiščevanje zadeve vsak dan. Na nek način še ugotovimo, kaj nam še manjka v celotni zgodbi. Zahtevamo od ustreznih uradnikov, službencev, dodatna pojasnila, dokumentacijo in tako naprej. Tako da pravzaprav sem sfokusirana na ta del, kot sem rekla, želim razčistiti, kaj se je dogajalo, javnost ima pravico vedeti, to je moj ključni cilj. Vse bolj, kot sem že pravzaprav omenila pred par dnevi, se res kaže in potrjuje, da je šlo tukaj za veliko več od zgolj neke šlamparije pri nakupu. Tisto, kar še vedno ostaje odprto, je vprašanje, ali je res šlo za nesmotrn nakup, to bo pač pokazala cenitev, ampak tisto, kar se je dogajalo v zadju, pa se vedno bolj razkriva kot zelo, zelo dobro organizirana. Torej, povsem možno, da boste ustrajali do interpelacije. Ne? SDS jo je vložila, ta razprava bo verjetno tam okoli aprila, a ne? Tam nekje na tisti seji, torej je možno, da boste do takrat ostrali in potem... Če ne bo tam... drugačnega pričakovanja od predsednika vlade, kot sem že pred dvema dnevoma povedala, si jaz pravzaprav želim te interpelacije, ker tam na nek način opozicija mi je dala to možnost, ki mi je lastna stranka ni, torej da na interpelaciji poslancem in poslankam, ki so me tudi imenovali na to funkcijo, pojasnim vse okoliščine, ki so mi znane in potem ali se poslanci tako odločijo ali pa, če se bo takrat tudi to pokazalo kot potrebno, da sama odstopim, vendarle jaz si želim, da bi se tudi v tej državi pogovarjali o tem, ali je odstop tista nujna in edina in tudi najbolj ustrezna sankcija, če želite. Ne? Tudi ne nazadnje, recimo, pri kršitvah delovnopravnih obveznosti ni takojšna sankcija odpoved zaposlitve, ampak dosti krat je bolj ustrezno, da pač posameznika opozoriš, da razišče, da popravi napako in da za naprej deluje bolje. Ampak tako da ste... ta odločitev, kot rečeno, ni na koncu odvisna od mene. Vi ste nosilec javne funkcije, ki absolutno tudi podpisal res
podpisal pogodbo, zaradi katere zdaj poteka predkazenski postopek. To je vas čas treba poudarjati. Zdaj bo vas bom citiral. Če tudi bom najverjetnej morala oditi, bom šla mirno z zavestjo, da se val tega boja ne bo več dal zlahka ustaviti. To ste danes zapisali na Facebooku. Povejte nam, kam boste šli v službo, jo že imate? Ste si jo uredili sami ali računate pri tem na pomoč premijera ali kogarkoli drugega iz politike? Ta most bom prekoračila, ko bom do njega prišla. Jaz sem pravzaprav tudi že povedala včerajšnji Tarči, nikoli nisem računala na neko pomoč politike, najmanj pa političnih strank pri iskanju službe, nikoli je nisem potrebovala in tudi na tak način, ne vem, to očitno, kot sem tudi videla zdaj v tem primeru, je neka praksa pri nas, da se pač nekoga, ki odide, samo potem najde nekaj drugega, nek izhod. Jaz tega ne potrebujem, tako da nisem še razmišljala o tem, kaj bo dan potem. Ampak glejte, na razgovor, ki vam ga je uredila stranka, ste pa pred leti na državno družbo DRI šli za hec. Ste rekli, ja, na tej iskreno, Tarči, iskreno dovolite... se sliši neresno, ampak res, ker se mi je zdela tako nenavadna ponudba, da stranka SD ponuja ureditev službe svoji članici v družbi DRI, ker ampak... pač se tudi tam verjetno dogajajo neka sodelovanja med političnimi strankami in jaz sem šla tja se pogovoriti ravno zato, da vidim, kaj bi bilo za tem, zakaj bi želeli. Ne? Bom odkrito povedala. Moje razmišljanje takrat je bilo, ponudili so mi službo, s katero bi se pravzaprav ujela v neko past nekih strankarskih spet. Ampak glejte, spred. Če vi takšne prakse zavračate, zakaj potem niste te ponudbe nemudoma zavrnili s tem, ko ste šli, ste v bistvu na takšne sporne prakse pristali? Ne, ker glejte, ne nazadnje, ni šlo tu za neko, da bi rekla, neko nepotistično ali klientelistično posredovanje ponudbe za službo, ampak je šlo za razgovor o tem, ali bi bila ustrezna za eno od njihovih delovnih mest. Pravzaprav je bil pogovor zelo neformalen, direktor mi je takrat na vsa usta razlagal, kako je on je simpatizer, če tako mi je rekel, stranke SDS in povedal mi je, da je to družinska stranka, družini prijazna, jaz sem bila noseča in mi je zagotavljal, da seveda jaz bom potrebovala službo tudi potem po porodniški. Kot rečeno, včeraj sem to povedala na koncu pogovora, sem se mu zahvalila in povedala, da ne verjamem v takšne stvari, kot so free lunch, se reče po angleško, prosta kosila ali pa darila in da gotovo ne gre za neko dobronamerno ponudbo, ampak verjamem, da je pravzaprav že takrat bila nastavljena neko past, v katero se ne bi hotla je. Hotela sem videti, kako to dejansko poteka. Ampak zato, tako da že takrat ja. sem začela na nek način ugotavljati, bila sem relativno nova v politiki, kako pravzaprav strankarska politika deluje v vseh forah državnih, vseh porah državnih podjetij, državnih institucij, državni upravi. To je nekaj, kar je mene po prihodu iz tujine resnično začelo presenečati pri Dobro, nas. Glede na to, da ste doktorica mednarodnega prava in da vam je vedno dišala, tudi to ste že delali, mednarodna pravniška karijera, pa bi bilo za vašo nadaljnjo kariero izjemno pogubno, če bi se vaše ime zdaj znašlo v obtožnici, še bolj pa seveda, če bi vas sodišče zaradi vašega podpisa pod to sporno pogodbo obsodilo. Mnogi menijo, da je to vaš ključni motiv, da še ne odidete iz ministrstva, da rešujete sebe oziroma svojo nadaljno pravniško kariero, da iščete dokaze, s katerimi boste lahko vi osebno na sodišču dokazovali, da ste bili zavedeni in se izognili morebitni obsodbi, da torej niste žvižgačica, ki se bori za razkrivanje sistemske korupcije, pač pa, da enostavno rešujete sebe in svojo prihodnjo kariero v pravu. To je zelo zanimiva pravljica. Jaz se v njej ne vidim in za vso iskrenostjo in čisto mirno vestjo povem, da bi bila izjemno presenečena, če bi bila v tem postopku česarkoli osumljena, kaj šele obtožena, za kar so potrebni res visoke dokazni standardi in obstoj dokaznih gradiv. Niti se ne predstavljam, kakšno kaznivo dejanje bi pravzaprav to bilo in česa bi bila obtožena. Tako da, če to nekdo že sedaj špekulira, potem bi veljalo vendarle povsem prijazno upozoriti na previdnost, kajti obtoževanje nekoga, da je storil kaznivo dejanje, je ravno tako kaznivo dejanje. Moja vest pa je popolnoma čista. Ampak o tem ste tudi vi zadnjič pred vlado, pred sejo vlade prav o tem govorili. Včeraj smo na N1 kot prvi objavili posnetek zaslona SMS sporočila glavnega tajnika SD Klemna Žiberta, ki ga je šefo vašega kabineta decembra lani poslal z dopusta v Aziji. To sporočilo ste vi omenjali tudi na ponedeljkovi seji predsedstva SD, kjer se je potem zgodilo, kar se je zgodilo, torej vam je odreklo podporo to predsedstvo. Je bil ta SMS vaš kronski dokaz za obtožbe o njegovem vmešavanju v delo ministrstva? Ja, zdaj, glejte, ne bova tukaj govorila o dokazih. To so zdaj že pravni termini. Dobro. Zato jaz absolutno niti ne moram razkrivati vseh informacij in dokazil ali pa... Pa glavni indico. Povod, recimo, da ste Eden o tem od ključnih govorili. Povodov, ne, jaz sem že tudi včeraj Tarči povedala, da prvič sem zaznala, oziroma dobila nek občutek suma, da se tukaj dogaja nekaj več,
Ko sem dan ali dva po tem, ko so časniki začeli pisati o tej zadevi, nenadoma ugotovila, da so trije ljudje na mojem ministrstvu, oziroma dva človeka na mojem ministrstvu in tudi Klemen Žibert skoraj istočasno menjali telefone. O tem sem jih poprašala in niso hoteli tega pač pojasnjevati. Oziroma Klemen Žibert je pojasnjeval, da je higienično, da vsak politik bi moral na vsake par mesecev menjati telefon. Takrat sem začela potem opazovati, pregledovati ne to dokumentacijo poslu, ampak dokumentacijo, ki je bila na voljo, da ugotovim, ali se je kaj dogajalo na ministrstvu predtem, kakšni so bili motivi, da bi Klemen Žibert menjal telefon istočasno z dvema uradnikom oziroma uradnikom in državnim sekretarjem in tako naprej. Tako da ta SMS kot kronski dokaz, ta SMS je po moji oceni, tudi oceni pravnice, pravzaprav jasen dokaz, da se je generalni sekretar stranke SD operativno vmešaval v vsaj eno od faz tega, vsaj eno od faz tega posla, torej poskušal na nek način pomagati pridobiti finančna sredstva strani ministrstva za finance. Zato nima nobenih pooblastil. To je popolnoma nesprejemljiva praksa. Jaz, mislim, absolutno moram reči, da sem šokirana na tem, ko sem prejšnji teden ta SMS prvič videla, sem potem nekako, ne da je kronski dokaz, ampak v tep sem potem res povezala 1+1 in ugotovila nekako, kaj je vse v tej zgodbi v zadju. Detajle pa še vedno odkrivam. Da, zdaj, kar se tiče menjave telefonov, vsi seveda veste, da elektronske sledi ostanejo za uporabnikom, absolutno. Tudi če zamenja mobilno napravo, to je treba jasno povedati. Ja, ne vem pa, kje so ti telefoni. Ne? Tisti, ki so telefone odvrgli, zavrgli ali tudi mogoče vrnili na MJU, da so šli v revers, je vprašanje, ali se jih bo še dalo dobiti. Jaz upam, da bo pač to pokazala preiskava, ker če so telefoni zginili fizično, potem ne vem, kaj se bo tukaj dalo dokazati, ampak vsaj te neke sledi, ki so pač v komunikaciji, pa so jasne. Sicer pa Žibert v svoji obrambi odgovarja, da so ga v tistem času z ministrstva za pravosodje večkrat klicali, saj da je en dan kazalo, da bo finančno ministrstvo prispevalo manjkajoči denar za nakup, naslednji dan pa, da tega ne bo storilo. In zdaj citiram, strani ekipe ministrice Švarc-Pipan sem bil zaprošen za pomoč, kako postopati v konkretni situaciji, da bi lahko izpeljali za ministrstvo pomemben projekt, ki so ga pripravljali leto dni, je za NN-a dejal Žibert. Besede v sporočilu, da gre za zelo ugoden nakup, to je zapisal, so po njegovih navedbah v kontekstu ostalih ponudb, ki so jih prejeli na pravosodnem ministrstvu, sam pa da zgradbe na Litijski cesti sploh ne pozna. Kako odgovarjate na to? Mislim, mene najprej zanima, gospod Žibert naj pojasni, kdo natančno z imenom in priimkom je njega iz moje ekipe prosil za pomoč, to se mi zdi popolnoma absurdno. Vi ga niste? Ne, absolutno ne. Zato pa ste pravi, sem jaz nazaj začela januarja ugotavljati, da je on tukaj nekaj sodeloval, ker so mi to skrbno prikrivali. Tudi sestanki, ki so bili na ministrstvu za pravosodje, so bili v času, ko sem bila jaz odsotna. Poročajo mi sodelavci, da veliko krat tudi v času, ko sem jaz šla k očetu na onkološki inštitut, kar je generalni sekretar Gojkovič vedno vedel, da se je takrat Klemen Žibert oglašal tudi na drugi strani Župančičeve ulice, torej na sekretarijatu, kjer pa žal ne moremo pridobiti evidenc o prihodih in odhodih, ker sem natančno pred dvema dnevoma, ko sem to skušala dobiti, ugotovila, da je zaradi degradacije edine osebe na ministrstvu, ki je imela pooblastila za vpogled te evidence, degradacija te osebe je odredil gospod Gojkovič, to je bila oseba zadolžena, ki je bila vodja službe za varnost pravosodnih organov, da od tistega trenutka naprej do danes, oziroma do včeraj, sedaj pravzaprav ni bil nihče na ministrstvu pooblaščen za vpogled evidence. Torej tudi varnostno je bilo zavarovano, da ne bi mogel do tega po domače rečeno čekirati in mi torej, sekretarjat na drugi strani je s tem kršil hišni red ministrstva, ko se ni evidentiralo prihodov in odhodov, kršil se je tudi zakon o tajnih podatkih, še to je vpleteno, ker imamo varnostno. Ampak vi pravite, da se je on vmešaval že prej. To ste vi rekli, da se je on vmešaval že prej, pa vi tega nikoli niste opozorili. A ste opozorili stranko, pa rekli, kaj je zdaj to, zakaj Klemen Žibert pritiska name, glede notarjev, recimo, tega pa niste storili takrat. Glede notarjev sem jaz pravzaprav komunicirala, ne samo s Klemenom Žibertom, komunicirala o tem, da prihaja do poskusa
poskusov posredovanja ali pa vplivanja in da jaz na to ne pristajam, ne samo s Klemnom Žibertom, ampak tudi z nekaterimi drugimi člani stranke, tudi z kakšnim poslancem, se je takšna komunikacija zgodila, včasih je šlo bolj za namige v smislu, imamo enega od naših kandidatov v notarskem razpisu, kakšne so možnosti, jaz odločam na podlagi ocen strokovne komisije, ker je to edina podlaga, na kateri odločam. V enem primeru pa prišlo tudi do tega, da je bilo pravzaprav namigneno, da naj posredujemo, to je Uroš Gojkovič, generalni sekretar, meni povedal, da bi Klemen Žibert želel imeti imena treh kandidatov v enem od notarskih razpisov, zato da bi na nek način dva od teh kandidatov, eden naj bi bil naš SD, da bi dva od teh kandidatov prepričali, da ne kandidirajo dalje. Jaz sem takrat odločno postavila zid, popolnoma nezakonito bi bilo podajati imena kandidatov v razpisnem postopku, tako da takšne prakse sem stranko tudi upozorila in povedala, da pač pri meni se tega ne gremo, zato tudi to ni prišlo nikoli do kakšne realizacije tega vpliva. Bili so pa poskusi. V javnosti sicer zdaj kroži cel kup informacij in dokumentov, med drugim tudi elektronska pošta, ki smo jo mi videli in imam jaz tudi tu pri sebi. To sporočilo naj bi vi 2. februarja 2023, torej že točno pred enim letom, svojega zasebnega elektronskega naslova poslali sodelavcem. Takole gre. Citiram, s predsednikom vlade sem uspela na kratko govoriti glede IMP opcije za sodno stavbo. Pravi, da bo podprl vsako rešitev, ki se bo pokazala za smotrno, tako z arhitekturnega vidika, kot možnosti zagotovitve finančnih virov. Prosim, zabeležite si, da se o tem pogovorimo v ponedeljek na kolegiju in se zmenimo, kako naprej. Konec citata. Tu sicer ne gre za stavbo na Litijski, seveda ne, ampak iz tega pa je razvidno, da ste se vi že leto nazaj aktivno ukvarjali z možnostmi za novo sodno stavbo in da ste se v tem celo pogovarjali s predsednikom vlade Robertom Golobom. Sodelavce pa o tem obveščali svojega osebnega elektronskega naslova. Ja, lahko povem, da je tukaj šlo za pogovore, ki so potekali ves čas tega mandata, odkar se mandat nastopila in odkar se je pokazalo, da ne bo v proračunu zagotovljenih sredstev za novo sodno palačo, za Bežigrajskim dvorom. Takrat smo ugotovili, da je pač potrebno najti druge strategije in druge usmeritve, kako reševati zelo, zelo alarmantno problematiko ljubljanskih sodišč. In jaz, tudi minister Boštjančič je pred kratkim povedal, mislim, da prav tako na Tarči, da sem jaz ves čas mandata opozarjala na to problematiko in sem si seveda skušala zelo aktivno prizadevati, oziroma sem si prizadevala za to, da predvsem za ministrom za finance in pa predsednikom vlade in v koaliciji najdemo najustreznejše rešitve, zato sem tudi potem, v tem času, prav imate, to je bilo v začetku lanskega leta, smo se potem pogovorili o tem, da bi potrebovali najprej elaborat, ki bi opredelil vse prostorske potrebe, možnosti in tako naprej, da vidimo, ali je bolj smotrno iti v gradno povsem nove sodne palače za mogoče 200 ali več milijonov evrov, ali pa, kot se je nekako ekonomika kasneje pokazala, bi bilo bolje iti v postopni odkup obstoječih objektov v našem upravljanju oziroma v dokup poslovnih prostorov. Ampak vi tukaj v tem mailu govorite o konkretni stavbi. Po naših informacijah gre za stavbo ob poslopju dela. Medtem, ko še ni bil objavljen noben javni poziv, torej vam je nekdo moral predlagati to stavbo, vi pa ste prav to stavbo preferirali, to eno možnost in o njej celo govorili s premijerjem. Ja, to sploh ni noben projekt. Morate vedeti, da seveda v Ljubljani ni veliko prostorov, ki bi bili primerni. In moji sodelavci so vse od začetka mojega mandata imeli nalogo, da tudi s pomočjo mora biti ministrstva za javno upravo, ki ima celoten register tudi drugih nepremičnin države, da se kaj tudi menjati in tako naprej, iskali možnosti. To bi bilo samo v tem smislu, da poiščemo možnosti, ki obstajajo, da te možnosti preverimo, pogledamo, da sploh vemo, katero smer iskati. Sej, pogledajte, kako bi pa zgledal razpis, ker bi mi rekli, mi iščemo eno stavbo ali ima kdo slučajno 5000 kvadratov. Seveda moramo opredeliti, pregledati. To je aktivnost, ki je pomenila aktivno iskanje ustrezne rešitve za prostore ljubljanskih sodišč. In jaz tukaj lahko čisto mirne volje povem. Jaz sem zapeljala mimo stavbe IMP, to je ta stavba tukaj na slovenski cesti, kjer se zdaj prenavlja ta podhod. In se mi je vedno nekako zdela velika primerna, tako od zunaj, zdaj zelo kot laje govorim. In se rekla, pogledajte,
si tudi to zadevo. Ta mimer se pa nanaša na to, kar smo potem tudi dogovorili, da se izdela širši elaborat in se vanga unesejo vse možnosti. Tem elaboratu, ki obstaja, žal, kot sem povedala, se je ugotovilo, da je marsika v njem prirejenega. Ampak smo analizirali številne različne. Ker sem bila to sigurno, mogoče mi lahko poveste datum in uro, prepričana sem, da sem bila takrat na seji vlade, ker nimam dostopa do službenega maila in minister vedno komuniciramo tako službenega kot zasebnega maila. To je 2. februar 2023, ja. Torej točno pred enim letom. Lahko pogledamo, verjetno je bil četrtek, pa verjetno dopoldanska ura, ne, ali pa kmalu po seji vlade. Jaz z sodelavci komuniciram iz zasebnega maila, tako kot tudi drugi ministri, kadar sem bodi si na dopustu ali da nimam dostopa do službenega maila, ker marsikega iz varnostnih razlogov pač nimamo. Ja, seveda se prek zasebnih mailov ne pogovarjamo o tajnih zadevah in tako naprej, ampak to pa ni popolnoma nič spornega. Dobro, tu je treba povedati, da se je informativno zbiranje ponudb za sodno stavbo, za novo sodno stavbo začelo konec junija. To izhaja iz dokumentacije z vašega ministrstva. Tu ne bom opozoril, nekaj smo že o tem poročali, vaš nastop na seji parlamentarnega odbora za pravosodje lani oktobra, 11. oktobra, zagotovo se ga spomnite in iz tam je seveda razvidno, da ste se s tem vprašanjem, kako reševati problematiko prostorske stiske, predvsem ljubljanskih sodišč, aktivno ukvarjali. Konkretne stavbe na Letijski pred poslanci niste omenjali, ste pa govorili, kar ste ravno malo prej tudi povedali, da okoli 200 milijonov vredne izgradnje sodne palače pač očitno ne bo, oziroma se še nekaj časa ne bo, a ne, in da boste zato prišli na drug scenarij. Pa ne po moji odločitvi, ampak zato, ker sredstev enostavno ni, sploh pa ne po poplavah. To je vendarle bilo, moralo biti jasno. Ja, ja. Če dovolite, da končam. Ja. In potem ste nadaljevali, citiram, kar nekaj možnosti že imamo tudi v Ljubljani ogledanih in bomo v relativno kratkem času lahko tudi predstavili ta scenarij v podrobnosti, kako smo si ga zamislili. Seveda ta trenutek tudi za ta scenarij v našem proračunu sredstev nimamo. Torej, oktobra ste vedeli, da gledate stavbe, decembra pa šele izvedeli, kakšne stavbe pravzaprav gledate. Ne, stavba na Litijski je bila poleg drugih, številnih drugih stavb omenjena v elaboratu, ki so mi ga sodelavci predstavili oktobra. Mislim, da v začetku oktobra so mi ga predstavili. Jaz, ampak vaš čas tudi govorite o 5. decembru, da do 5. Ne, decembra do 5. decembra nismo, da zdaj, kaj ne uporabim izraz, targetirali ali pa zožali izbora, oziroma vsaj meni ni bilo rečeno, da bi prej zožali izbor na Litijsko. Tudi Simon Starček pravi, da od 5. oktobra naprej ste bili seznanjeni. Ne, to nikako ne bo držalo. 5. oktobra sta mi Uroš Gojkovič in Simon Starček skupaj z izvajalci tega elaborata, ki sta bila prisotni na sestanku, predstavila elaborat, grafe, podatke. Sedaj ta elaborat v resnici ni vreden, ta trenutek nič, kar smo mi ugotovili sedaj v tem raziskovanju v zadnjem tednu, da je obstajalo 10 verzij tega elaborata od lanske pomladi do oktobra, ko mi je bila končna verzija predstavljena. In so uslužbenke ministrstva, ki so na elaboratu navedene kot sodelujoče, pred točno enim tednom poslale mail, v katerem so zgrožene upozorile, da so dan pred tem, torej prejšnji četrtek, prvič videle, da obstaja končna verzija tega elaborata in kakšna je, da so na njej navedene kot sodelavke, čeprav niso sodelovale pri pripravi tega elaborata, da so videle samo eno zgodnejših verzij, ko so julija upozorile na kar nekaj strani nanizanih nepravilnosti, prirejenih podatkov in tako naprej, so bile z projekta odstranjene, degradirane, ukinjen je bil njihov oddelek znotraj Starčkove službe za investicije, tako da tudi ni imela dotedanja vodja tega upravnega oddelka Lucija Remeč več nobenih pooblastil v pogledu dokumentacijo, torej izločili so jih iz projekta elaborata, nanj so še vedno ne bile napisane, pač kar daje dodatno težo elaboratu, ne, to so strokovnjaki gradbenega in drugih področji pravnega in tako naprej. Skratka, ta elaborat, ki se ga meni predstavili oktobra, je eno navadno skrpucalo in tudi mi smo že zahtevali od izvajalca. To ste šele potem ugotovili, ne? Ja, seveda se, kako pa naj minister ve, če uslužbenke pišejo, zahtevajo vodi projekta Simonu Starčku, da upošteva njihove pripombe, popravi nepravilnosti in poneverjene prirejene manjkajoče podatke, ta pa tega ne stori, temveč jih izloči iz projekta in od vseh informacij, kako naj do ministra pride ta novica. Rekli se boste, lahko bi te kolegice prišle do ministrice na to upozorile. Mi smo o tem prvič govorile ta teden,
ko smo s temi sodelavki, težko to povem, ker smo s temi sodelavkami dve uri govorile in izkazalo se je, da je v tem primeru šlo tudi za grd mobing, tudi tukaj na tem področju bomo ukrepali, jaz to kot predstojnica moram, za šikaniranje na delovnem mestu, kot smo rekli, degradacija, odvzem pooblastil in ne nazadnje tudi ustrahovanje na delovnem mestu, tako da vodja službe za nepremičnine investicije Simon Starček pod neposrednim svojim nadrejenim Urošem Gojkovičem, mislim, da sta izvajala res zanimivo rošado na sekretarijatu, tudi kadrovsko in tako naprej. Obema skupaj, zgodba pa ste, je še zelo široka. Obema skupaj pa ste bili in ste nadrejeni vi in res se zdi ministrica neverjetno, da vi praktično do zdaj, do decembra vsaj, ampak tudi do zdaj niste nič vedeli. To sproža tudi vprašanje, kaj ste sploh delali na ministrstvu. Davkoplačevalci upravičeno, če dovolite, da dokončam, davkoplačevalci upravičeno pričakujejo od ministrov, da imajo nadzor nad porabo davkoplačevalskega denarja, kako se ga porablja, je to dovolj skrbno, je to dovolj gospodarno, še posebej, ko gre za tako velike večmilijonske investicije, ta je bila 7,7 milijonska. Vi pa pravite, da se skoraj do zdaj, s tem sploh niste aktivno ukvarjali. Če se niste, potem je vprašanje, kako ste to visoko funkcijo upravljali. Zdaj vprašanje, zdaj jaz bi vas prosila, da konkretizirate vprašanje, ne? Ker ste pravzaprav prišli v cele zgodbe, ki so je zdaj pripovedovala od mobinga, ustrahovanja kadrovskih rošad do samega podpisa. Jaz sem že ničkolikokrat povedala, podpis na pogodbi je moj. Ampak vi ste že na začetku te zgodbe, ko je prišla v javnost na Pop TV-ju, zagotavljali in govorili da čisto neke druge stvari. Sej, ravno da ste svojega senilca angažirali. In vse te stvari ste vi razlagali, torej ogromno stvari niste vedeli, danes jih veste, zato je moje vprašanje, kaj ste do zdaj delali. Vi ste ministrica, vi ste nosilec javne funkcije. Z veseljem vam odgovorim, če mi boste dovolili. Jaz sem bila neposredno zavajena, tudi na neposredno vprašanje, tako po SMS-ih, kot ustno, kot pisno, v mailih sem spraševala, tudi še potem, ko je zgodba prišla na plan, še enkrat preverjala pri generalnem sekretarju Gojkoviču, ali smo imeli cenitev. Imeli smo, odpisal mi je, zahtevali smo cenitev, takrat in takrat dobili smo jo od sodnega cenilca. Vsakič, ko sem vprašala, je bilo zagotovljeno ničkolikokrat, da je vse preverjeno, vse izvedeno, da je ogled bil izveden, pa še do danes zdaj zapisnika ne najdemo. Ampak vi ste branili te ljudi. Vi ste branili te ljudi, ko so se pojavili pritiski iz stranke SD. Ne, to pa ne drži. Glejte, ko so se pojavili pritiski iz stranke SD, da določeni ljudje so povezani z SDS in da morda ne bi bilo slabo, če bi jih zamenjali, ste vi te ljudi pokrili. V tem studiju, ko ste bili z gospodom Alešem Hojsom, bivšim notranjim ministrom, ste razlagali, da tudi SDS kadri na vašem ministrstvu, da so izjemno strokovni. Razumeti je bilo, da ste vi nadstrankarska ministrica in da lahko delate z levimi in desnimi. Kaj to pomeni, nadstrankarski minister? Da lahko delate z levimi in desnimi, ampak poglejte, vi ste izbrali te ljudi. Ne, to pa ne drži. Vi ste jim zaupali in jih pustili na teh odgovornih funkcijah, kjer imajo možnost odločanja in so to te odločitve potem tudi sprejemali, vi pa ste jim zaupali. Nič od tega ne drži. Edina oseba, ki sem jo jaz, oziroma na moj predlog imenovala vlada, je bil Uroš Gojkovič na sekretarijatu in dve osebi, ki sta zaposleni v mojem kabinetu, sta prišle na mojo željo, to sta bile vodja kabineta Žiga Čepeč, čemu je stranka nasprotovala, hotela je, da pride za vodjo kabineta nekdo drug ali kdorkoli drug, ki bi bil dejansko aktivni član stranke. Tu sem ostro postavila mejo, da vodja kabineta želim, da človek, ki mu jaz popolnoma zaupam. Stranka je predlagala kot državnega sekretarja Igorja Šoltesa, to sem brez pripomb takrat sprejela, saj gre za uglajenega in izkušenega politika in strokovnjaka. Potem mi je stranka pravzaprav predlagala tudi drugega državnega sekretarja Zbičajnjaka, ki se je v roku pol leta izkazal za popolnoma nesposobnega in je potem tudi na mojo željo odšel. In torej druga oseba... Pa še dva državna sekretarja ste vas zapustila, a ne? Ne, poleg torej vodje kabineta Žiga Čepeta je še edina druga oseba, ki sem jo jaz na svojo željo pripeljala in imenovala, oziroma vlada imenovala na moj predlog, je bila državna sekretarka Valerija Jelen Kosi, s katero smo imeli odličen odnos, dobro delali in je pač žal mi, ampak jo zelo razumem, iz načelnih razlogov zaradi ustavne odločbe odstopila. Sicer so pa zelo, zelo korektno sodelovali, bila je fantastična sodelavka. Torej, hočete reči, da kot ministrica sploh nimate odločilnega vpliva na to, s kom boste delali in kako boste delali in komu zaupate, kdo vam vodi projekte in tako naprej. Kadrovska pooblastila ima po zakonu generalni sekretar. Jaz nisem imenovala niti enega uradnika, nobenega direktorja,
oziroma edino vede direktorico, ko je odšla prejšnja direktorica enega direktorata, imenovala, pa tukaj imam jaz pravzaprav edino pristojnost, imenovati oziroma predlagati in imenovati nove ali pa menjavati direktorje direktoratov in nekatere druge, ampak nižjih uradnikov, vodi služb pa ne predlagam jaz. To ima polna pooblastila Uroš Gojkovič, ki je, mi imamo tudi izdelano že kronološki potek teh menjav znotraj službe, kako je pravzaprav se vzpostavila ekipa službe za nepremičnine investicije, v katero je bila inkorporirana služba za varnost pravosodnih organov, s tem gospodom, ki je imel prej pooblastila za evidence in tako naprej, njega so degradirali, vključili to službo, menjali prejšnjo vodjo, jo degradirali, šikanirali, kot sem prej povedala, in tam spostavili pravzaprav popoln nadzor. Kako naj do ministra pride informacije, ko jih nek nižji uradnik, lahko rečemo po domače, skriva v predalu, si pa jaz ne znam predstavljati. Razen tega, kar je včeraj, na kar je včeraj namignil gospod Jevšek, nezaslišano, da naj bi jaz s pajsarjem hodila po pisarnah, to absolutno bi bilo nezakonito in neustrezno. In tega ne morem početi. In glejte, sedaj Simon Starček je še vedno na bolniški. Če ima on še kakšne dokumente ali komunikacijo, je enostavno, dokler je na bolniški, niti ne morem zahtevati od njega. Če in ko se bo vrnil, jo bom zahtevala, ne vem, ali jo bom tudi dobila. Torej, najenostavno je, da uradnik... Zato bodo svoje opravili tudi organi pregora, to, ki se seveda, s tem aktivno do takrat, vse to je, ne? Jaz čakam in upam... Zdaj pa vtis, da ste vi nekako, bom rekel, prva raziskovalka tega, kaj se dogaja celo premijer, ki upravlja soočenja in tako naprej. Ne? Minister po prvem znaku neke sumljive zgodbe tiho odide. Do prihoda kriminalistov, ki praviloma ni naslednjo uro, se lahko na ministrstvu brez nadzora dogaja marsikaj. Tudi, če pride nov minister, se najbrž ne bo najprej vrgu v to raziskovanje. Ne? Tako da jaz resnično, ko sem zaslutila, da je tukaj nekaj več zadaj, sem se pač vrgla v to raziskovanje in ne pozabimo. Nepravilnosti, ki so se dogajale in jih razkrivamo, niso nujno kazniva dejanja. Ta bodo preiskovala in potem dokazovale pristojne inštitucije in organi. Normalno. Jaz nimam te pristojnosti, ampak nepravilnosti so se že pokazali, kršitve delovnopravne zakonodaje, tudi mobing in tako naprej, ne, kršitve, prekoračitve pooblastil in tako naprej. Tukaj pa imam izključno pristojnost, jaz kot ministrica, tudi da ukrepam z disciplinskimi postopki in tako naprej. In tako da ste... ne drži, da samo organi pregona imajo tukaj neko vlogo. Absolutno je to napačno razumevanje. Dobro. In zato verjetno se številne afere iz preteklosti pometajo pred to vlogo. Minister odide, in gre vse isto naprej, sledi se zakrijajo, psi lajajo in karavana gre dalje. Vsekakor si davkoplačevalci in davkoplačevalke zaslužijo, da vsaj ena od afer, da je končno v celoti razčiščena in da povsem natančno vedo, kaj se z njihovim denarjem, ki ga vplačujejo ves čas v proračun, dogaja in seveda vsi držimo pesti, da se bo to tokrat tudi zgodilo. Bomo videli tudi, kako bo naprej z vašo usodo, kot rečeno v naslednjih dneh. To je pa veliko manj pomembno. V naslednjih dneh torej še pogovori s predsednikom vlade in bomo to seveda spremljali. Za danes pa, gospa ministrica Dominika Švarc-Pipan, najlepša hvala, da ste prišli. Hvala tudi vam. Nasvidenje. Hvala pa tudi vam za vašo pozornost. Kot vidite, zadeve še zdaleč ni konec in zato jo bomo še naprej spremljali na nnainfo.si. Iz studija pa zaenkrat le še lep pozdrav in nasvidenje.